Potem, ko je Afganistan v prvi polovici oktobra prizadelo več močnih potresov, mnoge družine kljub vedno hladnejšemu vremenu živijo v šotorih. Združeni narodi ocenjujejo, da je življenje v ruševinah izgubilo okoli 1500 ljudi, več tisoč hiš pa zaradi razpok ni primernih za bivanje. Dokler nam grozijo popotresni sunki, smo prisiljeni ostati tu. Bojimo se. V naši hiši več ne moremo živeti, saj je polna razpok. Ne moremo se vrniti domov, ker nas je strah. Že 12 dni živimo na prostem. Če trdijo, da prihaja pomoč, je mi zaenkrat še nismo prejeli. Tudi koordinatorji Združenih narodov za humanitarno pomoč Afganistanu opozarjajo, da so razmere resne, saj so potresni sunki prizadeli najranljivejše skupnosti v državi, ki se že več desetletij soočajo s konflikti in počasnim razvojem. Čeprav so se lokalne skupnosti odzvale in nekaterim družinam kmalu po potresih dostavile hrano in odeje, mnogi prebivalci prizadetih vasi še vedno čakajo na pomoč. Smo 7-članska družina. Zdaj je tu zima, kako ne živimo brez hiše? Tu ne moremo ostati. Vlada bi nam morala zagotoviti bivališče. Ničesar nimamo, niti toliko denarja, da bi si kupili kilogram sladkari, ki bi jih pojedli skupaj s čajem. Imel sem prihranke, s katerimi sem nameraval kupiti ovco. Ta denar sem izgubil, ko je bila skupaj s hranilniki uničena moja hiša. Združeni narodi so po potresu, ki je državo prizadel 15. oktobra, ocenili, da je bilo porušenih okoli 3300 hiš, še okoli 4000 domov pa je bilo poškodovanih. Svetovna zdravstvena organizacija medtem opozarja, da je bilo med uničenimi zgradbami tudi najmanj 40 zdravstvenih ustanov, zaradi česar zdaj prihaja do motenj v zdravstveni oskrbi. Veliko ljudi je prišlo v mesto, ker so rekli, da je relativno varno. Toda ljudje nimajo šotorov, nimajo hrane. Nihče ne stopi do njih, da bi jih vprašal, kako jim gre in zakaj so prišli sem. Nobene nevladne organizacije niso prišle sem, da bi tem ljudem ponudile pomoč. Nimajo šotorov. Ponoči tla prekrije rosa. Vsi otroci so zboleli. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije okoli 114 tisoč najbolj prizadetih ljudi potrebuje nujno zdravstveno pomoč, vendar pa ocenjujejo, da bi za nudenje tovrstne pomoči v prihodnjih 6 mesecih potrebovali skoraj 8 milijonov dolarjev sredstev.